porta miren kras, kuhata za vas. U maju in u juniju uzemite si čas. Vrhunski kuharji ti jedi pripravljajo. Urmansko daj zapleši z nožem in pa vilico. Šparga češnje v mislih mam, tebi pa na svet en dam. Pridu lepe konce, zabohajkaj v lonce. Dajo tu lokalnega, dobrega, naravnega. Stari mladi vabljeni le enkrat se živi. Češnji šparki so napravi, da boš zdrav izgledal mlad, z njimi vznanja se poblad. Okusi ljubezni na krožnikih gostincev Miren Krasa in Brd. Promocijski meniji vse do praznika špargljev in festivala briških češenj.